Dobar dan, danes se bo pogovarjala z Andrejem Podbevškem. Živjo. Živjo, lepo zdrav. Daj mi kaj pove lepega, kako je kaj, a si bil kaj na dopustu? Ja, sem bil, v nedeljo sem prišel nazaj iz Bovca in je bilo kar fenomenalno. Kje noga materijala ratalo v Bovci, na Bovci? V bistvu, ja, ful. Odločil sem se, da bom imel tam v enemu lokalnemu klubu stand-up, tako da sem pisal in sem si sam zapisoval. Ene stvari so bile bolj zvečer napisane, tako da se naspomnim vseh in ko sem zjutraj pogledal telefon, sem se kar režil. Da. So joki prišli od Andreja 2, ki ga Andrej 1 ne pozna, če veš, kva mislim. The best, ej. Tukaj ful stvari si povedal. Kako pišeš ti recimo material? Najlažje z roko. Zdaj, ponavad sem uporabljal kuli, ampak zdaj mi je telefon, pač, ki ga imaš skozi v žepu, najlažji, tako da v bistvu neke začetne ideje, pa to brez šumnikov napišem na telefon. Pa načeloma v računalniku pa pol to raztegnem oziroma skrčem oziroma pretipkam v neke bite in v Google Drive imam tako zljavžen tenih dokumentov, ki se ne znajdem med njimi, ampak načeloma imam tam pol popredalčka, ne, black box, kaj noter stvari, ki so res sam za črn humor, pa ne za drugem, to sem se mogel naučiti. Pa biti v pripravi, biti preverjeni, biti za popraviti, pa pol tako, pa po placih, da recimo, če, ne vem, grem spet v Kamnik nastopati, pogledam, kva sem prejšnje leto v Kamniku govoril, pa probam biti čim bolj originalen oziroma svež, da ni skozi isto. Če recimo enkrat na let nastopaš v Kamniku, koliko mnogo materijala zgeneriraš recimo v enem letu, da ti, koliko ti je treba gledati to za nazaj, koliko mnogo materijala zgeneriraš recimo? Po mojem, da preveč. Zdaj, moj problem je, da preveč generiram novih stvari, pa premalo jih doteram, pa uporabam. Tako da, ne vem, če v minutah ziharma 15 do 20 minut materijala na let zih zgeneriram, ampak to so ene take, ki jih pol ne uporabljam naprej, no. In včasih me še zmer presnet, a ja, zakaj sem to nehal delati, se to je kar cool. Bolj sete sestavljam, no, tako da so smiselni, pa povezljive, pa da govorim o eni temi in pol... Drž ali klima? Ok, dobro. In pol eni biti napašajo not in pol je... Pač tako, no, tako obnavljam stvari, ne vem. Koliko časa pa že nastopaš kot stand-uper? To bilo se pravo prej. V bistvu, ko se je otvorila prva desetka na Miklošičevi, od takrat naprej jaz štejem, se pravi 1. april, koliko je to, 5 let je bilo zdaj, obletnica ali 4? 5, ali 5, no, se pravi 5 let. Oziroma 14 dni potem sem nastopil v... Ja, v tej desetki, ja. Tako da to 5 let, ja. Super, super. Si bil pri nekakih delavnicah ali si kar sam od sebe začel pisati? V bistvu tako, jaz sem delal na Pop TV-ju takrat in še zdaj. In sem se srečal s komedijo tako, da smo delali Vit in Pero show, kjer sta bile dve skupine piscev. In jaz sem bil iz Pop TV strani tam zraven in noben ni vedel, v katero skupino spadam. In niso vedeli, da sem v A skupini, a v B skupini in takrat me Perica tudi poimenoval Funny Guy Podbevšek, ker niso vedeli, če ga sem. Pol čez ene dva meseca so ugotovili, da sploh jaz nisem komik, ampak pač mi je tako cool z njimi tam hangat. Tako da tam sem se v bistvu, to so bile moje delavnice, no, po sredah, po ponedeljkih smo imeli sestanke in sem se naučil, kako se strukturira joke, kaj punchline, kako je treba foro v drugo smer zapeljati pa to. Potem smo bili pa z Vit in Pero showom povabljeni na to otvoritev desetke. Grega Zalo, kar je poslal vabila. Hvala, Grega. In tam sem prvič videl slovenski stand-up, oziroma videl sem ga že prej, ampak tam je bilo tist uno, ker sem si odločil, jaz bom to delal, to je zdaj to, grem all in. Ja, hudo. Gledam to, da bo, upajmo, kak mlad komik to gledal ali pa nekdo, ki to želi postati. Prej si sam na hitro risal, kako se dela seta, punchline. A bi lahko več o tem povedal, kako se pravi narediti en joke, pa kako narediti recimo iz tega kak bit?
Jaz zelo težko govorim, ker jaz osebno sem zelo slab po tej stand-up matematiki, pa o tem, pa se mi zdi, da punchline niso moja najmočnejša stvar. Jaz delam tako, da v bistvu večinoma zgodbice iz svojega življenja napišem tako, da so zabavne, oziroma da so smešne, poslušljive, pa da se jim folk smeji. Ne vem pa čisto, kako pridem do tega, ampak načeloma deluje. Pa so pa pač, ja, tako jaz težko teoriji res govorim, jaz raj ne bi, no. Ker nisem neki, nisem priden učenec stand-up komedije. Jaz tako nek mixture. Odlično, spontan. Koliko pa v svojih zgodbah pretiravaš? Ej, ful malo. Ful malo oziroma uporabljam besede, ker nočem, ker hočem biti iskren. Besede kakšne drugačen povem, a pa je, da pač manj povem, kukor se dejansko zgodil, zato da je smešen, ali pa primeram z nečem, ampak načeloma so zgodbe kar resnične. Pa ja, rekel bi, da 90% mora biti kar resničenega, no. Ja. Hodo. Kaj pa pred stand-upom, kak impro, kakje glasbene skupine, kaj podobnega? V bistvu, če začnem na začetku, ful nisem znal plesati, pa sem mislil, da nikoli ne bom plesil, ker sem bil bajsek. In sem rekel, da bom na koncerte hodil, ker tam je cool muzika, pa narabeš plesati. Pa sem pa začel breakdance trenirati in je to moja plesna pot, ali kva, pa sem 7 let treniral breakdance, tako da glasbenik nikoli nisem bil, ampak čutim pa glasbo zaradi plesa, pa improvizacija, pa sem pa v kudu začel improvizirati in smo bili skozi zadnji, pa skozi smo ven tako izpadali, ker smo bili slabi. In v moje glavi je bilo tako, aha, jaz se zdaj moram prilagajati celi slabi skupini, in tudi, če jaz ne zafrknem, lahko oni drugi zafrknejo mene. In pokaj sem pa stand-up najdelo tako, aha, če jaz zafrknem, je to moja krivda in jaz te posledice nosim, če sem pa dober, sem pa dober. Mogoče malo egoistično, ampak v bistvu je bilo tako, ja, prehod iz impra v stand-up je bil zelo tak hiter in ko sem enkrat začel sam biti na odru, nisem nikoli več impro igral, se mi zdi. Ne, nisem nikoli več bil impro. Zanimiv. V bistvu pri stand-upu si hkrati pisec, igralec, režiser, vse da v enem. Tudi v življenju drugačke taska počneš? Ja, sem kar one-man band. Se pravi, zdaj trenutno službo, ki imam, oziroma eno leto nazaj, če bi rekel, sem isto bil pisec ideje, scenarist, režiser na terenu in pol montažer na koncu. Tako da v bistvu sem se spomnil material, ga naredil v gledljivo vsebino in ga dal v eter ljudi. V televizijski eter, če lahko tako rečem. A pa interneter. Interneter, lepa. Stari, ta, hit zapiš, to hashtag pa vse, copyright. Kaj da ne. Dobro, se pravi, to si že prej počel, no. A imaš kake, ne vem, kje se vidiš čez 5 let v... lepa. Kje se vidiš čez 5 let v stand-upu? Težko rečem, kaj bo čez 5 let, kaj je lih 5 let minil. Trenutno uživam tam, kaj sem, ful rad nastopam, tako da jaz mislim, da bom še zmer nastopil. Skos sem na tej meji, a grem čist na polno v to, a mi je to sam ful dober hobi, pa družiti se s komiki, pa malo nastopati. Tako da ne vem, če butne enkrat čez, pa se res začnem resno ukvarjati, lahko da bom čez 5 let mogoče že imel semi solo show, oziroma saj hopefully headline-u nekoč. Ne samo desetki, ker tako, vsi so novi, sam tebe že poznajo, ti si headliner danes. Tako da ja, pa dajmo reči, da je cilj, da headlinam na izven desetke čez 5 let. To je, recimo, no. Super. Čeprav si bil že headliner tudi druge po Sloveniji, ne? Jaz se ne spomnim. Ja, Ajdoš ne bil nov materijal, ni bil. To headlinam, ker sem najdal, ker delam te open mic-e, mislim najdal. Pač, ker še zmer delam open mic-e, drugač pa ja. Nisem pa še tam, med živinam.
Nadaljujeva kasneje živi nam, da tukaj recimo, če malo pogledava, se pravi, da imaš v glavi enega mladega komika, kako bi mu opisal open mic? Open mic je tako, ti, ti star, posluš. Open mic je tako, da te je ful strah, da boš slab nastop imel, ampak mogoče bo tam kakšen komik ali kakšen z publike, ki ti bo dal malo motivacije, da priješ naslednjič, če ti jo ne bo dal, vsem prid naslednjič in nared saj 20 open micov, preden narečeš, ej, to ni zame. Tako da to bi bil moj nasvet. Ko se pa zgodi po 20 open micu? Ja, pa pa veš, ali si čizen kurac, ali pa te začnejo komiki malo klicati, pa ej, mi imamo kle nastop, pa rabimo enega openerja, pa daj prid. To po mojem, no. 20 se mi zdi, ta cifra, ne vem. Se pravi, hodiš po celi Sloveniji za to, da 5 minut nastopaš za ston. To vedno je bilo tako in vedno bo. Ja, pač tle se naučiš, pa v različnih, slabši kaj plec, slabši kaj se pogoji, več se boš naučil, to je pa garant. A bi lahko povedal recimo še o tem, tele open spoti, ne? Ali pa še bolj pomembno, stage time. Kako je bil tvoj razvoj, se pravi, teh 5 let, če ga gledaš iz začetka skozi stage time? Se pravi, minutaža nastopov, tako. Ne, mislim to, ampak, a veš, ta prvi nastop je itak za nič, ne, ta pet je še kar za nič. Ko se pol začne izboljševati? Pa, jaz recimo, meni je Vit Valič, ko smo tako delali skupaj, sem rekel, daj mi na svet, jaz sem nov komik, daj mi na svet, je rekel, ti sam piš. Piš pa nastopi, sam generiraj material. In jaz sem na začetku samo generiral material, mislim, sem imel polletno obdobje, kjer sem vsak tork v desetki prišel iz 5 do 7 minut novega materiala, ga povedal in praktično spravil Google Drive in neki materiale še zmer tam. Po pa tisti biti, ki so ti cool, pa ki res 100% grejo čez, se ti naberajo in se ti pol tudi minutaža raste in raste. In ko pa greš nekam nastopati izven open micov, pa izven tega, je pa cool, da imaš preverjen material, ki deluje na širši publiki oziroma range-u in pol pač imaš to. Na začetku začneš iz 7 do 15, pol 20, 25, pol 35 zrastaš, pol pa že odvisno, a si prvi, drug, tret, pet, ali kdo je nad tabo, kdo je pod tabo, pa pač si fair do ljudi, ki so bili za tabo oziroma ki so že to nekaj časa delajo in ki imaš boljši renome in jim ne kradeš njihovega tajma, ker to je pa pomembno, ker te imajo pol rajš in več nastopaš z njimi. V Sloveniji sem sicer opazil, da ljudje grejo zelo radi čez uro. Se te kdaj naredil, da je šel kjer izjemno čez svoj čas? Zahodil kao čez uro, pa je stopil gor, pa jo je pokvaril. Evente, ki sem jih jaz organiziral, pa so bili time sensitive, ampak jih res zanimljalo veliko. Fair je, da ne greš, da nakradaš časa komiku, ki je boljši ali za tabo po setupu, to je pač meni fair. Je pa, so pa specifični komiki v Sloveniji, ki grejo krepko čez, ampak če si, recimo zdaj smo bili v Cerkljah, Bergant imel za 35 minut, smo se zmenili, pa mislim, da je imel nekaj 55, ampak je on užival, publika je uživala, vse je bilo the best, plačan je bil isto, tako da noben se ni pritoževal, ne. Če gre pa prvo, pa drug komik čez, ali pa če MC zavlačuje, pa pol un mu za tabo zmanjka časa, je pa tako res ne fair, no. Tako da, pa razen Berganta v Cerkljah se trenutno res ne spomnim, da bi bil en tok, da bi skozi čez gazil, no. Cool. Rekel si tudi za MC, ne, tudi to je en zelo pomemben del aspekta v stand-up komediji. Ti imaš kar lepe izkušnje z MC-anjem. A bi dal kak nasvet, se pravi, kaj je sploh MC najprej, pa kak nasvet, kako se obnašati? Kako je že, MC je mic commander, ali kako je že, ne, ja, pač to iz DJ-anja, pa iz hip-hopa. Ja, pre MC-anju je najbolj pomembna stvar, se mi zdi, it's not about you. Pač tvoj joke ni treba, da so najboljši, ti si zato, da cel večer poteka tako, ka more potekati. In da folk ve, kaj pričakvati in kaj dobi in da malo
odzigneš komika, ki pride pred tabo, mislim, ki ga napoveš, da ga na dober način napoveš, da on res pride že v mood, da ima že energijo, da ima že veter pod krili, da laže jadra, da narab od začetka začet. Jaz sem si recimo kot MC, ko sem bil 10, ki sem si prav napisal na zabaven način pravila, ki jih povem, tako da še zmer, ok, ploskite, če je to, smejte se, če je to, da je pač, da ni sam suhoparno neko naštevanje, ki da bi bili, ne vem, na avionu, pač pa usmerjamo promet. Tako da ja, pač jaz mislim, da najbolj pomembno je, ti nisi point šova, ti si v bistvu človek izza odra, ki skrbi za to, da bojo drugi ful dobri. In če to dosežeš, si dober MC, no. V pripravah na svoje MC-ostvo greš čez to skladovnico starih in preverjenih zgodb iz tvojih začetkov in tudi iz tem vzameš kako šalo? Ma, načeloma, če MC-jam na open micu, probam tudi imeti neke fore, ki začeti hočem vedno z dobrimi forami, s to, da dvigneš vzdušje, pa da začneš. Pa odvisno od komika, ki je pred tabo, če je publika na ful visokem nivoju, lahko probaš neke nove stvari, pa pol zaključiš ali neki iz neko, ki jo še tudi sam preverjaš, ampak načeloma ni cool preverjati svojih for kot MC, ker če si ti čist downer, pol še unga za sabo zafrkneš in je tako, no. Tako da načeloma probam kar preverjen material delati kot MC, pa zdaj razmišljam, če to res delam, aj to sam wishful thinking. Pol. Mi je pa recimo iz impra ena stvar ostala, Jan Hrušovar je bil ful dober, pač MC na impro tu, in je ti gledaš prizor oziroma komika v tem primeru pred tabo in si probaš kot MC zapisvati, ne vem, ta joke, un joke, tret joke, in ko prideš gor, narediš ene dve ali pa tri povezave na njegov material, ki je folku cool in vejo, da si se to lihkar spomnil, ker si lihkar slišal ta nov material in hkrati je cool, ka njega tudi malo podzigneš, čeprav ga kdaj zbijaš, ampak zraste s tem, no. Tako da to mi je ena cool stvar delati kot MC, da pa če res spremljaš večer, pa da se navezuješ na, pa če je kakšen komik iz trem bejbam v prvi vrsti govoril, ne moreš ti prijeti gor pa iste bejbe sprašvati, kako vam je ime, ali tipe. Kako ime ime, ker pač je tvoja naloga, da si ti to spremljal in da veš, kako ime ime in greš od tle naprej, a ne. Se pa zgodi, da če pa MC v prvem, to se mi zgodil enkrat, v prvem prihodu, na začetku, dva para recimo spozna pa popika, se pol vsi komiki na njih obeša in je tako, oni so že tako, daj, koliko nas je 20 v primeru desetke, ampak dajte se še na drugega spraviti. 220, sem hotel reči. 20 je drugače lepa številka, no, tako da zatestirati nov material. A greva še na hiter malo tvojem roasti? Prav mojemu. Prav tvojemu, ali pa lahko poveš tudi, kje si prej sodeloval na kakih drugih roastih? Ta prvi roast, ki je bil posnet v Sloveniji, mislim, da je celo od Težkija, pa pol je bil od Sečnika, kjer sem tudi bil samo kot snemalec oziroma prisoten, Aleš Sečnik. Prvi, ki je prišel na TV, je bil pa od Vida Valiča, ampak zanimivo je, da sta Bizovičar pa Slon pa Sadež, Jure Karas, sta napisala roaste slovenske, sta jih nesla po televizijah in niso šli čez. Poj pa Vid Valič rekel, za svoj 33. rojstni dan bom naredil roast v španskih borcih in one dva sta tudi mislila snemati v španskih borcih in sta rekla, o, on nam je okradil idejo, čeprav jo ni. Ampak ko je bil pa Vid Valičev roast, ko smo ga snemali, pa jaz sem ga tudi monteril, ko je bil pa v etru, je bil pa tuk gledan, da so ga v bistvu s TV-ja, s popa konkretno klicali, Bizovičarja, ej, mi bi pa to delali, dajmo to narediti, to je cool, folk to gleda, ne. Tako da v bistvu to je začetek roastanja v Sloveniji, pač na TV-ju. Moj roast sem pa naredil s to, ko sem imel 30, ko in 30, ko moraš narediti kao nek žur. Men pa jaz osebno nočem delati piknika, pa tam napijati pa hran živine, da se ga do konca prebije in sem hotel narediti semaj kulturen event. In sem v desetki naredil roast, žal imam rojstni dan decembra, tako da pač tudi ni piknik čas.
In je tam prišlo, smo kar napolnili desetko in bomba, dobro je bilo, lušten. Ampak posnetko verjetno ne bom nikoli zares objavil, zato ker pač imam toliko stvari še za zmontirati in ne pridem do tega. Mogoče za 40, kao ajde, 10 let nazaj, pa se bom malo ražal, mogoče. Dar, jaz sem bil, da te brosti. Komik z brkami, nekaj tazga je bilo. Ne znam komik z brki. Ker pač jaz se ful nočem, kot vsi me poznajo, sem zavedam se svojega položaja na slovenski stand-up sceni, ki ga ni. Tako da sem tudi pač ta naslov dal to. Lej, unika so vedeli, kdo sem, so prišli, unika so vedeli, kva je roast, so prišli, to je pa to. Vse je bilo polno, tako da dost. Bilo je super, en ti je prebol, je valjda nis dal svojega imena na plakat, ker ben, da ve, kdo si. In zato tudi nisem dal svojega imena na plakat, pač. Ker je to une brke, imam by the way, te zlate, ki so bile tam še zmer, zdaj imam nad vratih, tako, pa mi je tako, ja, ja, ki jih je Aleš lepa scena, jih mi je naredil in so cool, pač, brke. Dokler imel brke, pa, če ne, pa kar nekaj, tako, kva je to, časih sem imel brke, pozap, crazy times. Na tvojem blogu smo lahko zvedeli, da si si tudi odstrigal bradico. A bi povedal kaj o svojem blogu? Vlog ali blog? Ja, ker neki blog sem ja, tudi obstaja, tri posti, sam slabo. Ne moram pisati, zato sem vlog začel, ker sem tako, kaj pisati. Vlog pa posnamaš, sem tež pa. Odstrigal sem si brado, ker je bil že čas. In ker sem si odstrigal, je bilo tako, za kaj mi niste prej rekli. To bom verjetno rekel za brke tudi čez en let, ali takrat, ko si ga bom. Za foro sem si odstrigal, oziroma ne, za rojsten dan, 32, sem si odstrigal brado, pa nazaj na limo gor in pa sem naredil foro, da me je punca potegnila in odtrgala brado in je bila smešna fora, ampak malo predvidljiv. Če pa misliš joke, ki ga govorim o tem, je pa čist fake. Okay, dobro. Mislil sem, da boš povedal kaj več o blogu, kuk jih snemaš, kdaj jih snemaš, kje jih snemaš. Jaz sem razcepljena oseba in še zdaj ne vem, kjere vloge, v kjero smer delati. Na začetku sem pač snemal, kva delam in sem snemal, ko se s kolesom vozim na sestank s kečeholiki in kako gremo v kitajsko restauracijo jest in sem to pač objavil. Po s časoma sem pa je začel vlog dobivati neko formo. Vlog forma mi je cool, ampak kot video montažer, ki že cel dan sem takrat monteril v službi, se mi ni dal še monterati in nisem pa mogel kar ena stvar vendati in je pol ta montaža me toliko ubijala, da se mi ni dal več. In če je 55 vlogov online, jih je še zihar 100 neobjavljenih, ki se mi ni dal zmonterati. Zdaj se pa načeloma sfokusiral v eno v stand-up vlog, kao funny guy, pa drone vlog, se pravi multikopter oziroma brezpilotni zrakoplov, ki je fly guy in pač to delam. Tako da dva vloga imam še zmonterana, ampak še nista vam prišla. A še vedno delaš kot montažer? Cut, paste, zvok se poštima, upload. Napisi, se mi zdi, no. Ja, valjda, zato to delam. Sej, pa če sem pa bug, pa grem nekaj v montažo, pa musko, pa. Kaj, če še zmer delam? Ne, če še zmer delaš v montaži zdaj. Ja, mislim, montaža je itak primarna stvar, ki jo enkrat znaš, pa ki folk vedejo znaš, te vsi izkoristijo, tako da danes bom še monterati en filmček za kolega, ki ima agencijo za turizem, pa bom pa naredil še dve karaoke pesmi z kolega, ki so v soboto poroči, ki v bistvu ne ve, da bom jaz to naredil, ampak so mi frendi prosili, če naredim, pa še svoj vlog bom zmonteril, ne vem, za vikend enkrat, tako da ja, dela je, ne, pa še fantoščina moram, pa poroke, pa ful. Videti si kar otruje na siglihi službe, te ne bom več dolgo zadržval, ampak imaš morda še kak na svet, da se vrneva še malo komikam. Recimo, te ta blog kje pomagal pri tvojem generiranju materijala? Pa v bistvu ne, jaz sem bolj zabeležil, jaz sem hotel tako podoben, kot ti, hvala, ker se slotil tega, by the way, jaz sem se isto hotel lotati nekih, moja ideja je bila intervjuji iz komiki, ki jih morda še ne poznate, pa bi jih mogel.
Ja, in pol, ko sem videl, da ti to delaš, te intervjuje, sem rekel, a prasec, prehitil me je, po drugi strani pa tako, čak, Andrej, a si ti to hotel delati, a si to hotel, da gre ven? Pa tako, zdaj to Pušnik dela, pa tep sploh narab nič delati, sam sedel boš pa govoril enkrat in ta stvar bo šla med folk, tako da ful hvala, da to delaš. Pozabil sem pa vprašanje, ko sem zabluzil, upam, da se ga ti spomniš. Sej ni padi, Vse, vaš lada prej v Izi. En izmed zadnjih vprašanj, kot ga pisane materijala pa blogiranje, če ti kaj pomagali. Za mlade komike slovenimo tudi slovar stand-up jezika in že stand-up ni slovenska beseda. Se pravi, imamo tle vse izraze, kot so v angleščini, a bi znal kak izraz od teh posloveniti? Pogledal sem 3 te intervjuje in sem vedel, da to vprašanje in sem rekel, da si bom zapisal pa naredil to in nisem, ker sem direkt iz službe. Ful sem razmišljal punchline, bomba je taka lepa. Ajš, priprava, ne, setup, po pa bomba, ne. Mi je taka cool, da ti, pač, da narediš pripravo, po pa, ajš, udri, bombe, a ne. Drugač pa, ne vem, bombat po drugi strani je pa ful čuden, ker bombat smo mi včasih uporabili za bombat, a ne? In je tako, bil sem na stand-upu, pa sem ful bombo. Ko, zadeci si še na odar? Ne, slabo je bilo, a ne? In isto bombing, tako da nimam zare, nisem se spomnil slovenskih imen za to, pa bi si jih lahko. Ampak bomba mi je kul taka, da petarda, da prbije, ne? Da prvih pripraviš, pa jih pa sam bombo spustiš in oni se zaražijo in umerajo. A, umera, kaj bomba? A, Hirošima? Crknejo, drugač pa ne, pa tudi stand-up pa to in je ful stand-up ali up, ali a uporabiti, ali le uporabiti, ali posloventi, ali tako, ampak se mi zdi, da to se ne bo nikoli prevedlo, no. Razen, če bo enkrat v šoli učili to, pa bojo mogli. Tako, ko so mogli freestyle, skijanje, prevedeti vse izraze in so pol grbina, pa take, prosti slog, pa to, ki je tako, ali smučar prostega sloga. A veš, freestyle pač. Tako da jaz upam, da ostane v angleščini, no. Ali ko, komedija. Cool. Vsega tega smo že zdaj vajeni in da mi je tudi super. A bi na hitro povedal, kje te ljudje lahko najdejo? V kakšne grabno, če se ga fajn napijem, ne, to je redko. Ja, pač imam ta, na YouTube imam Andrej Podbevšek YouTube kanal, ki še ni ful obiskan, tako da je ful placa, tako da subscribite. Facebook furam, se pravi Facebook page imam tudi Andrej Podbevšek, stand up, kao a.p. Andrej Podbevšek. Pa na Instagramu sem letos rad bolj aktiven, pa tam forice objavljam, pa meme, pa kakšne joke, pa to. Pa dvakrat so me že banali, tako da je super, da hodim po meji, to mi je všeč, to je moj stil. Tako da to, vse pač klasika, ne vem. Lahko me pa najdete v Šparu, ko grem kupiti zelenavo. The Best priporočam ogled njegovega vloga, ker je bistveno bolj zabaven, to je bolj izobraževalne narave, tisti je pa dejansko zabaven. Andrej, hvala. Hvala tebi. Pa se vidimo na odru, vi pa pod odrom. Oziroma, če si stand-up komik ali pa hočeš postati tudi na odru, mogoče, drugače pa pod odrom.